Dobro dan in lepo pozdravljeni, spoštovani gledalke in gledalci. Dobrodošli v oddaji soboto popoldne. Teden je znova naokoli in kot ste seveda ob sobotah vajeni, znova bomo kuhali, prenavljali dom. Če ravno danes ne čisto zares, kajti povabili smo se na obisk k znanemu odvetniku Bovec. Videli boste, kako odštekano stanovanje ima. Marjan Jerman tudi tokrat ne bo reševal medsosedskih sporov, ampak se bo lotil znotraj družinskega spora. No, ampak čisto na začetku naše oddaje pa vas bomo spomnili na dobrodelni koncert Fundacije predsednika države dr. Danila Tirka, ki se obeta 24. oktobra v Cankarjevem domu v Ljubljani in vse o njem ve naša prva gostja Simona Svetin Jakopič. Dobrodošli pri nas. Torej, gledalke in gledalci, verjetno ste slišali, lani so na tem koncertu fundacija izbirala denar za opremo kriznega centra v Novi Gorici, kjer so ravno včeraj priredili dan odprtih vrat. Gospa Simona, vi prihajate z Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, pa nam najprej povejte, komu pravzaprav so ti krizni centri namenjeni. Krizni centri so namenjeni otrokom, ki doživljajo različne stiske. V Sloveniji imamo 10 kriznih centrov za otroke in mladostnike. En krizni center je namenjen najmlajšim otrokom, 9 kriznih centrov pa mladostnikom, starim od 7 do 18 let. Odprti so 24 ur na dan, 365 dni na leto, torej sprejemajo otroke tudi po noči. Bivajo lahko otroci v njih 21 dni, lahko pa se ta rok podaljša, če so take potrebe. Povem še to, da pridajo sami, ponavadi tisti starejši, lahko pa jih napotijo v krizne centre, strokovne službe, ki spoznajo te otroke, recimo učitelji, šolske svetovalne službe, zdravniki, policija in pa seveda centri za socialno delo. Zakaj recimo ti otroci pridajo po pomoč v krizni center? Če bi povedala zornega kota teh otrok, bi rekla, da pridajo zato, ker imajo težave s svojimi starši. Dejansko pa izhajajo ti otroci iz družin, kjer je prisotno nasilje, kjer so prisotne zlorabe, alkoholizem, odvisnosti, psihične spolne zlorabe in druge težave, lahko adolescentne krize, podobne stvari. Glede na številko, ki ste omenili 10 kriznih centrov v Sloveniji, je očitno otrok, ki potrebujejo to vrstno pomoč, kar veliko, žal, ne? Beležimo, da približno 1200 otrok poišče pomoč na leto v kriznih centrih, od tega jih 600 biva, približno 10 dni v povprečju ostane v kriznih centrih. 600 otrok pa se udeleži raznih svetovanj, oblik pomoči, delavnic in podobno. In kot sem omenil uvodoma 24. oktobra, nov koncert Fundacije Danila Tirka v Cankarjevem domu v Ljubljani. Jan Plesenjak z gosti, za kakšen namen boste letos zbirali denar? Sredstva iz fundacije bodo namenjena opremljanju kriznih centrov, manjšim adaptacijam, ker želimo, da so ti prostori lepi, prijazni otrokom, funkcionalni. Del sredstev pa bomo namenili razvoju novih konceptov dela, ker tako narekujejo potrebe teh otrok. No, gospa Svetin Jakopič ima danes seboj tudi 2 vstopnici za koncert v Cankarjevem domu v Ljubljani. Če bi želeli biti poleg in pomagali pri tistem pozitivnem vzdušju, ki ga seveda potrebujejo tako otroci kot tisti, ki bodo nastopili, potem zdaj pojdite na Facebook, tam boste našli nagradno vprašanje na sobotnem popoldnevu. Seveda pravilno odgovorite in v koncu oddaje boste izvedeli, kdo bo poslušal Jana z gosti, Massimo Savič, med drugim bo tudi nastopil in še marsikateri zanimiv glasbenik. Hvala lepa vam za obisk v studiu in uspešen koncert vam želim. Jaz pa zdaj že napovedujem našo humanitarno linijo, namreč tudi danes zbiramo sredstva na telefonski številki 09093093 in sicer boste 1,25 evra prispevali za 8-letno deklico po imenu Maja, ki se je rodila s hudimi motnjami v duševnem razvoju, v zelo revni družini, potrebuje izjemno draga zdravila za zdravljenje, za samo življenje in tudi v centru oziroma zavodu Dolfke Boštjančič, kjer danes biva, teh zdravil ne morejo zagotoviti. Zato torej 09093093 je prava številka, če želite, če lahko pomagate, 1,25 evra vas bo stal en klic. Večkrat, kot boste poklicali, več denarja se bo zbralo vnaprej. Hvala lepa. Spodbuden aplavz torej za čim več klicev in naša publika bo zdaj le podaljšala aplavz tudi za tokratne Damjanove izzivalce. Uhu.
Danes so v naši družbi trije člani zbora Perpetuum Jazzeli, kako gotovo vsi zelo dobro poznate. Lepo pozdravljeni, dobrodošli pri nas. Tudi v publiki seveda so podporniki iz tega zbora. Dajmo še en spodbuden aplavz. Boštjan, Irena in Nataša so ob meni. Najprej ne povem gledalcev, 12 milijonov ogledov skoraj da ima video posnetek s pesmijo Afrika, ki so jo zapeli Perpetuum Jazzeli na YouTubu. To pa je nekaj, s čimer se hvalite, ha? Mislim, da smo že pravi športniki. ampak resno me zanima, se kaj povečuje popraševanje, poslovanje v zboru zaradi te visoke številke, zaradi uspehov, ki jih žanjete med drugim trikrat zapored, poln Cankarjev dom minuli konec tedna, ne? Bravo. Se pravi, je naval ali ni naval? Je naval. V bistvu predvsem iz tujine, no. Predvsem YouTube spodbuja seveda globalno publiko in v bistvu nas kar kliče tako iz vseh držav, kako in kdaj in kako bi lahko prišli do njih. Na kaj mu odgovorite? Sprejemate nove člane? Ja, no, ja, popraševanje glede novih članov. Lahko se tudi člani. Kako bo pa na vaj hodil? Ja, če se k nam preseli. Ja. No, naprimer, ne? Ja. Ampak recimo jaz poznam lepo pet, pa da bi prišel, ab me vzeli ali so kakšni posebni testi? Novembra imamo audicije, na spletni strani bomo razpisali pač audicijski obrazec, ga izpolniš in potem te povabimo na... No, ali pa kdo drug, ne? Če kdo že bolje poje, ste dobrodošli torej na audiciji Perpetuum Jazzeli. Danes ste tu zato, da boste kuhali, ne? Ja. A znate kuhati? Mislim, pit vidim, da znate. Ali pa jaz se to nakratko odgovorim. Ja, prosim. No, takole bom začela. Tlele, z Boštjanom. Dej nati, no. Boštjan je zelo dober kuhar, tako večkrat je že kaj fino skuhu, pa tako fajn. Rad bi več kuhu. Rad bi več. Yeah. Jaz trenutno se ukvarjam bolj s pasirano hrano, ker pač doma 7-mesečno Ano imam in pač se veste, kako to zgleda. Čestita moja. Ja, hvala. Tako da jaz sem zdaj na porodniškem dopustu bila in zdaj sem pred enim 14 dnevi spet uradno začela hoditi na vaje. Ja. Irena pa je skuha zelo dobro govejo župco, ni pa tudi baje prav vešča kuhanja. No, pač moj vtis je, da imam jaz zelo velik talent za kuhanje, ampak do danes žal še ni bil odkrit. Ni bil odkrit, danes ga bomo gotovo odkrili. Ja. Dober dan tudi tebi, Damjan, ja, seveda. Živjo, pozdravljam, kako je vse v redu, Rebeška, ti si se kar zadržal tam, mene se često pozabil. Nisem te pozabil, bi pršil k tebi. Vem, da nisi navajen biti na tej strani. Jaz moram povedati, da sem bil, zaenkrat mi je uspelo biti samo na enem njihovem koncertu in pojejo ful dobro. Upam, da vsaj tudi tako dobro kuhajo, ne? In jaz bom dejansko nekaj naredil tle, ker moram narediti. Upam, ja. Ampak nismo še povedali, kaj je današnji izziv pravzaprav, ne? Ja, v bistvu današnji izziv je džambalaja. Ja. A ti veš, kaj je to? Jaz približno vem, zato ker sem prebral pred oddajo, povej še gledalcem. V bistvu vsega to je ene vrste paelja, ki izvira iz Amerike in je tudi posvečeno današnji oddaji, zato ker so oni junija bili na turneji v Ameriki, ne? Perpetuum Jazzeli, koliko jaz vem. Jaz bom samo začel moj recept. Ne zaradi drugega, zato ker sem izbral en polno zrna riž in se kuha 45 minut in ga bom dal zdaj kuhati. In bom povedal samo dve besede, kako bo ta riž na koncu pršel bolj okusen. No, samo všesi so nas. Da bom dal pol goveje osnove ali pa jušne osnove in pol juhe, da bo ostal bolj okusen in še prej sem ga malo popražil na olju, tako da bo ostal bolj okusen na koncu in da se ne bo prekuhal, bom dodajal počasi vodo. Ja. Zdaj pa jaz tebe prosim, Rok, da jih greš izvat, da zapojejo, če poznajo pesem od Džambalaja. Džambalaja, ne? Tako. Ja. Zadnjič... Prejšnjo soboto je Damjan pel v naši oddaji, ampak danes se pa spodobi, da to počnete oziroma storite vi, ne? Džambalaja. Ja, tole smo malo pogooglali in pojutubali, no? In to je zdaj približen tole. Okej. Dej natis. Ti si avantgarda. Dva, tri, tri. Džambalaja na crawfish pie na filet mango. Džambalaja. Cause tonight I'm gonna see my share of meal. Džambalaja. Feel guitar, feel fruit jar and be gay. Džambalaja. Son of one, we'll have big fun on the bio. Džambalaja. Odlično. No, Saša, kako da povem, da je tole, da smo to trije glasovi zdaj. Drugače nas... Impro. 50. Plus? Koliko je nas? 50 plus, ne? Tako da je bilo to res samo ena začimba. Samo ena zadeva. Prej razložite svoj recept na hitro. Gospod Wayne Helper je danes z nami v studiju. To je pravzaprav gospod, ki
pomaga zboru Perpetuum Jazzile pri prodoru, recimo na ameriški glasbeni trg. Welcome to our show, Mr. Helper. Tell me something. Have you ever tried their cooking, huh? Well, my last trip to Ljubljana, my girlfriend and I went over to Bastian's house. He cooked a wonderful dinner for me, but I was sick for 3 days after his cooking. So, what can I say? Zelo na kratko je gospod zbolel, ko je poskusil vašo hrano, ali kako? Ne? Samo 3 dni bil. Samo 3 dni bil bolan. Ja. Zdaj pa res v 2 stavkih. Vaša džambalaja bo kakšna? Globalna. Ja? Ja, povej, globalna. Zakaj? Ker smo mi bili globalni. Ja. Sestavine so iz ljubljanske tržnice. Ja. Sicer moramo povedati, ne? To je ameriški recept, to je izvira iz Luzijene, kreolska jed, ene vrste, tako kot je pač Damjan rekel, rižota. Ne? Ampak, ker nismo najdeli vseh sestavin, ker sicer američani noter kuhajo, ne? Bomo dodali malo vojvodinskega kulena. Malo pohorske prekajene šunke. Tako, malo južnoameriškega kajenskega popra, malo himalajske soli. Kaj se pa že kuha? Kuha se pa v bistvu jušna osnova, piščančja. Ja. Slovenskimi piščanči. Seveda, domačimi. Bio. Ja, zdaj bomo. Ja. In potem pač vse te stvari bomo skombinirali, tako kot treba, bomo pol pokazali. Uh-huh. To. Tukaj so pa seveda še ekstra globalni gamberi oziroma kozice, ki prihajajo iz Argentine. Odlično. Kar lotite se dela globalna, na hitro, Damjan. V čem bo tvoja različna od njihove? Moja je čisto obična slovenska džambalaja, ja. Čeprav je iz Amerike, ampak bo slovenska. Tudi ime ima slovensko, ja. Ja. Edino, kar bo ameriško, bo kurkuma, oziroma kurkuma je bolj indijsko, ampak recimo mednarodna je kurkuma in čili, drugo je pa sestavljeno s čebulje, česna in slovenskimi produkti. S sušenimi izdelki, kot so klobase, riž sem dal že kuhat, ki je polnozrnat in se kuha 45 minut, tako da bom moj recept v drugem sklopu zaključil in nadaljeval. Dobro, časa imate dovolj. Jaz zdaj le napovedujem našo rubriko Prenova doma. Tokrat ne bomo prenavljali, ampak smo si ogledali pravzaprav Mateja. Zelo zanimiv dom na Bovškem in sicer v njem živi sin enega najbolj znanih igralcev vseh časov, Berta Sotlarja. Poglejmo. Staromestno jedro sredi Bovca. Hiša, ki na zunaj ni čisto nič posebnega, v masardnem delu skriva resnično urejeno stanovanje. In ne, ni ga zasnoval arhitekt, temveč odvetnik. Dobrodošli pri Mihi Sotlarju. Jaz sem v bistvu doma ene 3-4 noči risal, kako bi to bilo. Potem sem pa šel sam, sem skredal na risu po tleh stene, ki ne bi bile. In poklical knauferje, da so te stene postavili. Potem smo pa tako s prijatelji, več ali malo dodajali. S prijatelji dela na črno. Ja, v bistvu malo dela na črno, ampak takrat še ni bilo tega zakona, tako da v bistvu ni bilo kaznivo, ne, je bilo v redu. V 3 mesecih se je podstrešno skladišče spremenilo v čudovito mansardno stanovanje, ki ga zaznamuje 26 različnih barv, izbranih v pičle pol ure. Sovražim belo barvo v stanovanju, ful jo sovražim. Ma lahko vsak toliko domišlji, da si ustvari tako okolje barvito, da v njemu lahko uživa. Bela barva, res je, ne moreš ne zafrkati, ne, ne moreš ne zgrešiti. Ampak ne moreš pa tudi pravzaprav narediti nekega tazga ambijenta, v katerem bi res lahko uživo, vsaj po moje. Poleg barv poseben ambijent ustvarjajo viseče čarovnice in reflektori, ki so premišljeno usmerjeni in poudarjajo določene dele stanovanja. Ob hladnih zimskih večerih v posedanju kličete fotelje ob kaminu. Mislim, da sem tamle sedel, bilo še vse prazno. Tukaj je bil pa en moj prijatelj, starejši gospod Ernest. Sem rekel, da je tja en cegel. Pa je dal tja en cegel. Sem rekel, da je tle 2 cegla. Pa je dal sem 2 cegla. Ma ne, sem rekel, da je tizga mabel, ki je premaken. No in tako 3 urah je kamin raz. Ima pa še eno posebnost, ker je iz soškega kamna. A je bilo to tako videti, da ste se vi sprehajali s kanglico ob vodi in nabirali te kamne? Ali no, včasih greš tudi s prikolco, ne? S kanglico ne bi prav dosti naredil. Soški kamen se kot rdeča nit ponovi tudi v kopalnici, ki je namenjena predvsem sprostitvi po napornem tednu. Džakuzi v kopalnici je luksus, ne? Ampak pogled na kanin se reče neprecenljivo. Ja. Ful je dobro, po zim, recimo, posebej po zim, ne, pridem sem, ostanem,
se prekolovratim do okna, pogledam gor, kakšno vreme, če lepo vreme, žur, grem vas mučati, prekrasno. In prav to je v bistvu namen. Namen tega okna, no, zato sem hotel imeti prav tukaj kopalnico. Z velikimi ogledali ob masažni kadi je Miha prekril napake na steni. Njegova iznajdljivost, ali se mora biti temu reče odvetniška prebrisanost, pa se kaže tudi drugod. Če ste mislili, da je Miha tiste vrste moški, ki nosi svoje obleke v čistilnico oziroma pralnico, tadan, pralni stroj pod lijakom, praktična rešitev. In sušilni. In sušilni. Meni osebi, ja. Pralen stroj je najgrša stvar v vsaki kopalnici, to se boste verjetno strinjali, ne, zdaj. Tukaj nisem imel prostora, da bi naredil neko utility, tak, da bi bila noter likalna miza pa te stvari, ki sicer sodijo tja. Sem ga zato pomaknil tukaj od spodaj in zato sem seveda moral dvigniti tudi umivalnik, zato ker prostor je precej ozek. In da se je oboje lahko združilo v eno tako simbiozo, sem pač nekoliko dvignil umivalnik, ampak vse to se niti ne opazi. Če ima človek take pete, kot imate vi, je to idealna višina. Mimo grede. In še to mi je všeč, da ima moški tako v stilu tudi brisače. Ja, ne moreš imeti v zeleno-rumeni kopalnici modrih brisače, to bi bil greh, ne. V delovnem kotičku se je odločil za kombinacijo starega z modernim. Ob okrasni mavčni omari za videokasete, ki jo je načrtoval sam, je postavil imitacijo starinske pisalne mize lokalnega izdelovalca. Z lesom je opremil tudi separe z jedilno mizo, ki je namenjena družinskim kosilom in družabnim igram. Šank, barski stolčki in dozer, sanje vsakega moškega. Ja, to jasno, ne. To normalno, da vsi sanjamo o tem, da bi imeli šank. In moram reči, da kadar so obiski tukaj, da se praviloma vsi krok šanka osedajo. Definitivno je to šank, ki je včasih najdalj odprto bolca, seveda, ko se vsi drugi zaprejo. Potem še ta nek taki terjer, kmečki, ja, da visijo te lonci, da se to malo vidi. Sicer ženske niso prav zadovoljne, zato ker pač se neki prah nabira, kaj smo, kaj moški, nimamo tako občutka za to. Meni je všeč, ne, da je vse pri roki in tako naprej. Tako da, ja, to je tak prostor, ki mi je verjetno najbolj všeč v tem stanovanju. Pa tudi posoda vedno pomita. Ja. Ker vse na ogled. Fino je, da je, ja, no, čeprav vidim, da tale ni najbolj. In ko se zapre tudi zadnji bar, Sotlarjeva mansarda ponuja prenočišče. V modri sobi, ki jo krasijo Dalijeve reprodukcije, ležišče pa je potopljeno v mavčni okvir, so dobrodošli sorodniki in prijatelji, ki z Mihom preživljajo konce tedna v Bovcu. To mi pomeni predvsem tisto, ko po napornem tednu, ne, v službo imam precej stresno, delam pa cele dneve, bistveno več kot 10 ur na dan, mi predvsem pomeni, ko pridem sem, naredim, doma. To je pač to, to je dom. Zame se. No, takole smo nazaj. Jaz zdaj v naši družbi že pozdravljam družinsko in zakonsko terapevtko Veroniko Seles. Pozdravljam, Veronika. In pa Iris Magdič in njenega očeta Predraga, ki jo spremlja v publiki. Lep pozdrav. Pozdravljena, Iris. Za tiste, ki niste spremljali našo oddajo od začetka letošnje sezone, Iris je mlada deklica, dekle, ki živi v zelo revni družini v nezavidljivih socialnih razmerah. Večkrat je zaradi teh slabih razmer skušala storiti samomor in obiskuje terapije pri Veroniki Seles. 7-krat je bila zdaj že pri vas. Kako bi ocenili teh 7 terapij? Se je kaj zgodilo? Se je stanje kaj izboljšalo? Zgodilo se je zelo veliko, kar bi jaz seveda rekla, da bomo videli v bistvu tudi potem v prispevkov. So pa terapije nekaj zelo, nekaj, kar ne moramo predvidevati, ki nimajo enega tistega, kar veliko ljudi pride pa reče, dajte mi recept, ne, ali pa nekega poteka, kako ne bi šlo. Vsaka terapija je za sebe in ne moramo biti res tisti, vedeti, kaj se bo dejansko zgodilo, dogajalo. No, preden vprašam Iri za mnenje, bomo pogledali nekaj insertov iz teh terapij. Namreč mi smo zbrali nekaj tistih najbolj zanimivih, bom rekel, odlomkov. Videli boste, da se je Iri zelo spremenila. Kakšen je pa občutek v bistvu na nek način pustiti starše same doma? Če imajo starše, pač vse zagotovljeno, ne, da pač vem, da ne bo, nima skrbi, kako bo, kaj bo jedel, ne vem, take stvari, ne. Potem pač mi ni problema, ne, potem se ne poraja se vprašanje, kaj ona dva počneta, ne. Kako
V bistvu je tak občutek, Irisko, da morata one dva najprej biti preskrbljena, moram poskrbeti na nek način za njiju, da sem potem jaz mirna in lahko dejansko grem, ker sicer pridejo občutki krivde. Jaz nočem, da so ona dva krivata, ker pač, ko to začneta, ne, jaz to skočam med njiju. In pri meni je bilo tudi že tako, da sem celo mizo preobrnila okrog. A ste imeli kdaj občutek, recimo, da se razjezite na mest mami? Jaz imam občutek, da sem jaz vzrok vsem tem našim problemom. Kako je sploh občutek, da je sploh kaj dobro? Tega občutka sploh nimam. Jaz imam občutek, da svojega otroštva sploh nisem, ne vem, sploh nisem imela otroštva, ker sem mogla na hitro odrasti. Koliko je to krivično? Je. Kako bi si želeli Iris v bistvu povedati enkrat ne nazadnje tudi svojim staršem to, da je v bistvu tudi do vas to zelo krivično in da ste v popolnoma pad poziciji in nemočni glede tega? Kakšno vreme je to? Ne znam, znam. Ker kaj je v bistvu je tisto, kar si vi želite? Ker vi si v bistvu sami v osnovi samomora sploh ne želite narediti. Želim si normalno življenje. Dobar dan, lepo pozdravljeni, ponovno skupaj, lepi, namazani. Wow, kaj se dogaja? Kakšen je občutek? Je malo spremembe, dobro pride, ne? Če mi poveste malo, kako je zdaj doma, se pravi, vi hodite na terapijo, ne? Kako starši to sprejmajo? Dobro pa slabo, no. Dobro je v tem sistemu, da pač moje osebno mnenje, jaz si izboljšam počutje in pač mi je lažje. Slabo je pa pač to, ker na nek način še zmer mislijo, da pač ne vem, kaj vi lahko naredite, ne. Prav čutiti v bistvu to zelo drugačno energijo. Tak en zelo drugačen pogled na življenje. Ja, da sem ful vesela, res. Si dovolim tvegati in stati sama za seboj. Jaz sem tako ponosna na vas. Hvala. Čeprav to malkrat slišam. Pa bi si želela večkrat slišati. Ja. Iri se smeji, moram reči, kar žarite, ne? Kaj se je zgodilo na teh terapijah? V bistvu sem dobila občutek, da imam nekoga, kateremu se lahko zaupam. Ker pač to sem držala vse 4 leta. Vse, kar se nam je dogajalo, naša življenjska situacija. Pač jaz nisem mogla staršem razlagati in se z njimi pogovarjati, ker moja dva starša sta šla čez vse to, kot sem šla jaz sama. In na nek način sem v gospe Veroniki videla roko. Glej, si drugačna, ampak te razumem. Veronika, slišali smo, da Iris ne razmišlja o samomoru. Kar je odlično, a to pomeni, da so tudi terapije zdaj končane, sej to je bil eden od ciljev, ne, da neha razmišljati tako črnogledo, recimo. Ja, ne, nikakor ne, Rok. Vsekakor zdaj je odpravljen nek simptom, se temu reče. Vsekakor so pa terapije zdaj v bistvu šele tist, ko je praktično začetek in trajajo dalje in je treba še marsikaj ne nazadnje predelati. Sploh ne nazadnje, največji cilj terapije, a veste, Rok je dejansko, da posameznik ali pač par, družina, nekaj, kar si začnejo dovoljevati znotraj in predelovati seveda in se začenjajo zavedati in regulirati neke svoje emocije na drugačen način, da lahko to, kar zmorijo znotraj varnega okolja v terapevtskem procesu, da lahko potem to prenesejo na ven. To pa je v bistvu pol tisto, kaj je ključno. Kjer si rekla, ne, da je tisto, kar je 4 leta nekako držalo v sebi, zdaj povedala vam. Družini pa niti ne, ne. Zdaj je družina pravzaprav nekako posredno izvedela, kakšne so njeni misli. Zakaj se je vendar le družina tisto zavetje, kjer bi človek moral vse to dati iz sebe? Ne? Še vedno je Rok tisto, se pravi, znotraj, kar smo že na nek način malo obravnavali prejšnjo vdajo, ne, se pravi o sistemu. Ne, in vsak sistem ima svoje podsisteme. Ne, in tam je, se pravi, nek staršovski, partnerski in potem seveda tudi otroški. In tukaj se sistemi
povsem ne morajo nekako mešati, ker ne nazadnje že potem pride do tega, kar smo tudi videli na začetku procesa same terapije, se pravi, da kar naenkrat lahko pride znotraj enega sistema, znotraj ene družine, recimo, da otrok postane poštaršen otrok oziroma, da se vloge zelo hitro tudi zamenjajo, da začne v bistvu otrok na nek način skrbeti za starše. To pa je vsekakor zelo destruktivno za vse. Iris, kako se recimo to, kar smo videli na posnetku, pozna pri vas, ne vem, v zasebnem življenju? Ne vem, a prepevate, kako greste po cesti, a ste veseli, kaj počnete? Ne, to glih ne, da prepevam po cesti, ampak pač nekako sem dobila drugačno gledanje na življenje. Ja. Citirala bom gospo Veroniko. Življenje je pot, ko se ti zaprejo ena vrata, se ti zmeraj odprejo druga. Pet drugih. Ampak vsaj recimo vemo, da pišete pesmi, ne? Ja, pišem pesmi. Se tudi to kaj odraža v njih, to bolj pozitiven pogled na življenje recimo? Ja, zdaj le trenutno sem na zadnjo, ko sem napisala, je bila glih za gospo Veroniko. Ja. Tako da ne vem, no, bolj takrat pride izliv čustev in takrat je pač bolj stresna situacija v pesmih. So pa resnične. No, mi smo si želeli pripraviti vam eno prijetno presenečenje. Upam, da nam bo uspelo, kajti v naši družbi z velikim veseljem pozdravljamo Zlatka. Pozdrav. Sedim v kotu sobe, nemo brez besed. Čutim bolečino, mata svet je zaklet. Ne vidim izhoda iz te žive scene. Zakaj imam sploh življenje, če ne morem rešiti probleme? Nihče me ne razume, nikomur ne pripadam. Zato parime in besede zdaj na papir skladam. Beseda na besedo, rata kratek stik. Pišem to besedo, to otroški je krik. Zato. Moram povedati, da nisem avtor tega komada, ampak to je v bistvu avtorca tega komada. Iris je to napisala, res je. En komentar tega besedila, no? Ja, če vam čist po resnici povem, to me kadarkoli pa recimo slišam kakšnega mlajšega artista ali pa artistko od sebe, to te zmer nekako spomne na tvoje začetke, kjer je nekako vse podobna zgodba, podoben povezan. In vse, kar ti lahko pač jaz zaželim, je pač srečno počne naprej. Kar mikrofon do usta. Srečno počne naprej in moramo se držati nečesa, kar pač se moramo zavedati. Tvoja je dela mojstra in če ne deluješ v tem stilu, potem lahko iz tega nekaj rata, ne? Tako da. Zlatka, misliš, da lahko z Iris recimo kaj skupaj naredite? Še kaj več iz tega besedila, iz te pesmi? Če vam čist po resnici povem, zaradi mene se da marsikaj narediti iz tega. Pač izhodišča so ta prava. Jaz sem glih razmišljal, pač kakšna podlaga je zdrava, kakšna muzika, kdo to počne. Mi imamo eno skromno, en skromen prostor, jaz pa s prijateljem Anžetom, pač, ki sodelujemo že od samega začetka in damo pač priložnost tudi tistim, ki nekako si to res resnično želijo in če nam lahko to pač nekako rata, potem se da marsikaj. Mi bomo dali sol zdraven, ti prineseš popar, podamo to v pečico in rata lahko komadi s tega. Smo zmenili. Nič, jaz bom rekel, da naslednjič, ko se vidimo, upam, da boste vsi še bolj, še volje kot danes, čeprav to je pa zdaj že težko, ne bo že kičasto. Hvala lepa za obisk vsem, tudi tebi, Zlatko. In vse dobro do naslednjega srečanja. Jaz bi vas zdaj le še enkrat spomnil na našo humanitarno linijo 09-093-093 je prava telefonska številka za pomoč 8-letni Maji, ki se je rodila z motnjami v duševnem razvoju in nujno potrebuje zelo draga zdravila. 1,25 evra boste prispevali z enim klicem na to številko. Zdaj lepa Marjan Jerman, tokrat ne gre za medsosedski spor, ampak kar spor znotraj družine. Poglejmo. Gordan Ambrožič iz Kamnika je res v nezavidljivem položaju, ker je neki velestrokovnjak gradbene stroke napisal, da se njegova hiša ne da deliti, sodišče proti njegovi volji prodaja sedaj celo hišo in to na zahtevo njegove hčerke, ki je lastnica polovico hiše. Polovico hiše je od ene od vaših hčera. Tako je, od tem najše. In pogledajte, zakaj sedaj bi se morali veseliti? Ja, zato, ker
pač hoče ta mlajša hči imeti denar. Izvedenc sodni je pa napisal, da hiša ni deljiva. No in zdaj se stvar po sodišču obravnava. No in zadnjič je bila že prva licitacija. Ja. Pa ni bila prodana hiša. Hiša ni bila prodana, ker ni bilo nobenega zainteresiranega. Prete, poleg te hiše pa je tukaj še velik vrt. Ja, ta vrt je toliko velik, da bi se lahko tukaj le delala manjša hiša, ki bi bila severozapadno od te hiše, tako da ne bi sence dajala na njo. Poglejte, kako to, da je sodišče odredilo, da se hiša proda, oziroma da, rekli so, da se ne da deliti. Vi pravite, da se deliti da in tudi sami smo videli danes, da bi se dalo tukaj nekaj prezidati. Seveda se da deliti. En mu bi dal zgor nad stropje, se je več tak hiš. In stopnice se naredijo od zunaj, garažo bi imel pa spodaj. Sej tudi oni, ki stanuje v četrtem nadstropju, nimajo garaže v isti etaži. Vi pa hiše nočete prodati. Vi niste, povedete, vi niste za to, da se proda, hčera pa hoče. Ne, jaz sem proti temu. In jaz hočem, jaz sem hišo za to delal in hočem tudi tukaj biti do svoje smrti oziroma do onemoglosti. Kaj pa sodnica rekla, ko ste to povedali? Ja, sodnica ni nič rekla, ona je isti material videla, ne, in ni rekla nič, zdaj je druga, je zamenjana, zdaj je Mejačeva, ne, zelo prijazna in tako človek ne mora njej nič učitati. Vseeno, gledajte, ta sodba je že končana, ja. Hiša gre na prodaj. Ja. Torej, vi niste uspeli s tem, da vi hiše nočete prodati, ampak ste rekli, da hočete razdeliti hišo. Ja. In zgubili tožbo. Ja, v bistvu, ne. Ne v bistvu, zgubili ste. Ne vem, jaz iz hiše ne bom šel živ. To je sigurno. Jaz bom šele takrat zgubil, kadar ne bom več čez ta prag prestopil. Zakaj pa jo vi ne razdelite sami na pol? Zato, ker se bova potem midva z bodočim lastnikom od polovice do smrti tožila. Kar bom jaz rekel, bo on rekel, da ni tako. Poglejte, poglejte. Pol hiše je od ene vaše hčerke, pol ja. Pa po vaši smrti pa od druge. Ja. Torej bo v vsakem primeru treba to hišo dobiti ali se bodo potem ta denar vsi skupaj razdelili? Ta denar bi se potem one dve lahko razdelile, če ne bi ona prišla v Kamnik živet, ne? Ker oba vnuka sta preskrbljena. Skratka, poglejte, ja. Gre za to, da vi nočete iz hiše, da vi ste proti delitvi hiše, oziroma proti prodaji hiše, ste za to, da se hiša razdeli na pol. Tako je. In sodišče temu ni ustreglo. In sodišče to ni ustreglo, ne? Za koliko je pa cenilec, koliko je ocenil tole hišo in vrt in tukaj te vrtičke? Ja, dvakrat po 123 tisoč, ne. Kolikšna pa je parcela? 1054 kvadratnih metrov. In hiša koliko kvadratov ima? Malče 70 kvadratnih metrov je v tlorisu. Brez tega prizidka. Torej za takšno ceno. Ja. Ste imeli možnost predati že daj prej? Seveda. Če v večji ceni. Če sem Ljomarke bi lahko dobil za eno 900 tisoč mark. Pa jo me na misel napride. Če bi sedaj vaša hčera prodala to hišo, kaj ti noče deliti, ste vi na cesti? Ja, seveda. Kaže, da boste res kmali na cesti. Ja. Jaz prav gotovo živi z hiše šel ne bom. In po ustavi me namorijo denacionalizirati. Ne, prodati hišo. Proti moji volji ne, jaz moram podpisati. Se namora nekdo nekaj prodati, če ni njegovo. Če se vdiše že določilo tako? Jaz namoram njenega polovice prodati, ona ne mora moje polovice. Poglejte, je zdaj hiša razdeljena ali ni? Ni razdeljena. Ni razdeljena, torej pol je vaše, pol včere. Ja. Kaj se zdaj prodaja? Cela hiša. To bi tudi jaz rad vedel, ker danes sem na sodišču vprašal. In kaj so vam rekli? Ja. Tako kot piše v izvršbi. V izvršbi piše, da se prodaja hiša. Ja. Sem rekel, jaz svoje polovice ne prodajam, da vam je jasno. Ampak, če prije se da je kupec, kaj bo kupil? Ja, ne vem, ker ni deleno. Jaz svoje ne prodajam. Ja, čudna so ta pota gospodova oziroma sodišča. Ker hiša ni razdeljena, se na silo proda cela.
tisti, ki pa jo je zgradil, pa hajt na cesto ali pa naj postane beden podnajemnik. Ja, zgodba je res zapletena, ker nekdo noče deliti hiše, želi prodati kar celo. Sodišče seveda stoji za tem, če je tudi pri vas tako kam drugam kot na Jermanovo oko. Belobil izboljša prekrvavitev možganov in njihovo presnovo ter ščiti možganske celice. Vaš um v vrhunski formi. Belobil. Za nasvet farmacevta pokličite 080-1186. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Najlepše dalmatinske pesmi pojejo Oliver Dragojevič, Reza Kesovja, Lapa Kambi, Vinko Coce, Jasna Zlokič, Meri Cetinič in Tedi Spalato. 14. oktobra v Mariborski dvorani Tabor in 15. oktobra v Ljubljanskih Stožicah. Super akcija v tušu. Alpsko mleko. 1,6 mlečne maščobe, neverjetnih 81 centov. In piščančja krila. Le 3,33 € za kilogram. Tuš. Vedno boljši. Slovenija, Srbija. Kdo je hitrejši? Kdo je močnejši? Kdo bolj spreten in kdo ima več sreče? Nogometni spektakel, ki bo odgovoril na ta vprašanja, bo v torek 11. oktobra v Mariboru. Tudi v neposrednem prenosu na drugem programu. Pri nas vas čaka najbolj brezskrbna izpolnitev želja. Z leasingom ali kreditom. V Hipu ste brez skrbi. Hipo Alpe Adria. Vaši, z vami, za vas. Kadar je grlo vneto in bolečina postaja neznosna, je Angal hitra in učinkovita rešitev tudi pri močnejši in neprijetni bolečini. Angal z dvojnim delovanjem v trenutku učinkuje na bakterije in viruse in uspešno odpravlja bolečine v grlu. Razpršite bolečine v grlu v trenutku. Angal. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Življenje je polno zmag. Delite jih z novim mobitelom. Mobitel. Tokrat v pravi ideji Bianca Žorc. Naravni materiali, poštena trgovina in spodbujanje lokalne ekonomije. Tudi to je lahko prava ideja. Posli so lahko tako zelo zanimivi, če jih delamo s strastjo. V sredo ob 23. Prava ideja. Zdaj je čas za kuhanje, gledalke in gledalci, in že takoj vam povem, da tudi vi odločate o tem, kdo bo na koncu zmagal. Vi odločate o umetniškem vtisu, o prezentaciji recepta, in če se boste odločili za Perpetuum Jazzile, njihova številka je 09093301. Oziroma zvezdica 303, zvezdica 1 Lojtra in kliči iz mobilnih telefonov za našega Damjana, pa dvojka, torej 09093302 ali zvezdica 303, zvezdica dvojka, Lojtra in kliči. 42 centov vas bo stal en klic, Perpetuum Jazzile pa za nagrado podarja svoj CD. Mi podarjamo DVD z Damjanom in še 100 evrov bomo priložili. Ja, zato glasujte. Zdaj pa smo pri džambalaji danes, če kdo preslišal na začetku, riž je pomembna sestavina in zdaj boš ti stresel, predvidevam, nekaj trikov, kako se to... Dva, tri na svet, tako se naredi boljši riž. No. Predvsem za današnjo džambalajo, ki v bistvu smo se odločili, mislim, da obe dve ekipe, tako da skuhamo riž posebej, omako posebej in potem pač zdekoriramo na krožniku, naredimo eno končno jed. V glavnem, jaz že na začetku odaje, že prej pred slabo urco, sem v bistvu prepražil riž prej na olivnem olju in potem ga zalil z pol jušne osnove, potem pol vode, da... Riž med kuhanjem sam je pobral malenkost okusa in vsega skupaj. In s tem, ko sem ga prepražil, sem tudi preprečil to zlepljenje. Zakaj se meni zmeri zlepce? To ali spražiti, da moram? Ja, lej, če daš malo olja, prepražiš in potem, kadar ga kuhaš in dolivaš vode, koliko potrebuje, ker jaz sem recimo, nisem ga niti odsedil, niti nič, sem ga pustil in sem dolival vodo notri, da se skuhal v tem lastnem soku. In potem postane tudi lepek in vse notri. Jaz sem vzel tudi polnozrnat riž, oziroma ta rjav riž, ki se je kohal kar 40 minut. Tako da, lej, zdaj je ravno kar pripravljen in ga bom držal samo toplega. Pol bom začel delati z omako, tebe pa
pošiljem tja, med ja, petom džezile, da povejo še oni nekaj. A vi ste riž že pripravili? Ja. Ja. Dite pol pokrov dol, da vidimo. Aha, ta pa ni polno zrnat, je pa kar bel. Ja, ta je ja. Bel, dolgo zrnat. In vi boste zdaj omako pripravili, ne? Kako? Jaz bom zdaj narezala tole našo prekajeno pohorsko šunko, kar sem že. To je Boštjan, moram povedati, da je Boštjan danes vse nabavil. Ja. Na ljubljanski tržnici, tako da je. No, to bomo zdaj mi narezali na koščke in bomo to prepražili. Potem bom dodala tale kulen, kakšen že slavonski. Ja. Potem pa so zelenjavo, se pravi čebulo, česen, papriko, paradižnik in malo zalili tole našo juhco, ki se je že skuhala prej ja. In dodali riž. Vi ste piščanca že vzeli z juhe, ali kako? Ja. Ja, ker se mora obtaviti. Kje je piščanca? Ja. Da bomo narezali na kockice, ravno tako prepražali v ponvici. Vzem piščanca, vzem. A že? Vzem okay. Vzem no, vzemte, ja. Žikar ubastaš lahko piščanca. Ja, očitno je velik, ne? Vi ste si privoščili en kozarček, ker ima to neko zgodbo, ne, to, kakor razumem. Tako je moram, to, tako ja. Je moram zdaj tole nekaj rezati in razložiti. Dobro. Ko sem se jaz par dni zdaj pogovarjala z redaktorco, se pravi, kaj bomo pripravljali, da moramo ja. Sami kupiti sestavine in to in to, in nikjer ni bilo govora o vinu. Pa jaz ko doma razmišljam, ja, klinice, treba bo kakšen vino prines, ne, ja. Zanima, je to dovoljeno ali ni. Ja. In sem rekla, Boštjanu, ti kup za vsak slučaj eno vino, ker perpetuum jazzile brez vinčka nekak ne gre. Ja. Mislim, da mi bojo to vsi potrdili, naši obiskovalci in gledalci. In potem smo to nabavili, kaj vprašali, če lahko. In... Ampak seveda mi promoviramo kulturo pitja vina. Absolutno. Ob jedi. In potem nam je še velikodušno, ker nam je pač malo zmanjkalo, je potem velikodušno preskočil Damjan. Damjan, nadaljuj, kakšno vino si nam prinesel? Ne, ne, potem sem jaz odprl še eno botelko normalno vina, ki je bilo očitno ena premalo, ne, da smo postali bolj elastični. Povejmo, da smo delili smo vino z drugimi. Lotite se priprave omake, Damjan, ti si se tudi lotil gobice in tako naprej, ha? Jaz sem se tudi lotil, jaz sem pač vzel eno malo bolj poslovenjeno varianto džambalaje. Sem vzel naše slovenske gobice, slovenske suhe klobase, pelate, čebulo, česen, zeleno, gomolj zelene, paprika in tako naprej. Ja. Vse skupaj bom prepražil, bom naredil eno omako, razen klobase, ki bom popražil posebej in potem skupaj zmešal s to pripravljeno zelenjavno omako. Ma zdaj moram še malo rezati, veš kaj. Jaz grem pa gostom. Prav absolutno. In sicer komisiji, ki bo danes ocenila jedi zbora Perpetuum Jazzile in seveda našega Damjana. In vsaj dve Perpetuum Jazzile zelo, zelo dobro poznate, poznata, vi pa ni ju seveda prav tako. To sta Nuška Drašček in Alenka Godec, tu pa je še Gašper Vinčec. Lep pozdrav. In dobrodošli pri nas. Upam, hvala, da ste lačni prišli na našo oddajo, ha? Alenka. Jaz sem skozi lačna. Skozi lačni. Super. Nuška, vi ste bili članica tega zbora, ne? Zato vas najprej pozivam, da niste pristranski pri ocenjevanju. Ja, no, ja, seveda, absolutno, bom objektivna se potrudila biti. Ja, a pa, mislim, ker jih poznate, a se vam zdi, da znajo ali niti? Ja, ja, jaz sem pri gospodu predsedniku oziroma menedžerju oziroma oboje že tudi bila na eni krasni večeri, tako da jaz vem, da Boštjan zelo dobro kuha. Natašo pa Ireno pa še nisem imela prilike okusiti njunih ustvarjam kulinaričnih, ampak mislim, po mojem ne bo slabo, no. No, ampak tudi z Damjan, tudi Damjana ne gre pocenjevati. Ne, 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 se ne, sploh ne, ne, ne. Tudi z Damjanom smo že imela kuharske epizode. Pravzaprav ste vsi tri, ali kako že kuhar z Damjanom. Ja, ja. Ja, jaz sem, ja. Ja, no, super. Alenka, vi ste zapeli tisto pesem Mesto sanj s Perpetuum Jazzile, vsi jo dobro poznamo. Pomeni, da imate krasne spomine, verjetno na to sodelovanje. Zelo, tudi parkrat smo to tudi uživo zapeli, tako da, ja, jaz vse njih poznam, ampak samo po glasbeni plati, ne. Tako da se prav že veselim danes, da vidim, kaj znajo skuhati še tako. No, ampak verjetno pa veste vsaj to, da se je veliko zvez spletlo med člani tega zbora. Nuška, vi ste med drugim svojega moža tudi spoznali v tem zboru. Recimo. Ne? Ja. Ja, ne, se drugače v bistvu niti ne gre, ker to je pač enostavno toliko velik časa tudi preživiš v zboru in enostavno je skozi neka komunikacija in je to po mojem čist naravno in popolnoma normalno, ker je tudi ogromno časa za me. Drugam niti ne hodiš, pa tudi razne zabave se dogajajo.
do jutranjih ur tudi kakšne tedenske variante obstajajo. Da, mislim, da je reče, možnosti... Da sem jaz občasno sodelovala, ja. Ker sem že poručena. Možnosti več kot dovolj. No. Gašper, vi pa še niste peli, ne? Z zborom Perpetuum Jazzile. Jih pa poznate, predvidevam. Jih poznam, samo se nisem toliko družil z njimi. Da bi bil že poručen. Ste drugi našli. Sem pa poručen z eno drugo. Tako da. A pa sicer pojete, ne vem, recimo tisti, ki smo se vsaj malo včasih športom ukvarjali, ne, smo, ne vem, jaz sem vedno na tekmi med plavanjem, ne, razmišljal vse drugo, samo o tistem, kar tist moment počnem. Ne, kaj pa vi na jadrnici? Resnica je, da če nisi pač zmotiviran 100%, začneš pet. Ne. Tako da... Aha. Se dosti krat zgodi, da od marine pa do konca treninga pojem. Ja. No, rekel sem, da bo se... Ni za javnost. Ni za javnost. rekel sem, da bo se na koncu ocenili jedi, ki jih pripravljajo naši gostje. A vi zelo pazite na to, kaj pojeste, na to, da ste pač profesionalni športnik. Ali... Razgleda? Ja, ne vem. Mislim, ker vi ste na eni strani utež na jadrnici, ne? Na drugi verjetno ne smete biti pretežki, ali kako je s tem? Ma, jaz sem na taki klasi, ki v bistvu teža mi ne pomeni nič dosti. Če je več, ni nič škoda. Tako da, no, ni ne kuhe, se ne branite. Ne branite. Ja. Vi, Alenka, tudi se ne branite od none kuhne, sem prebral, da vaša mama bolj kuha kot vi. No, kako? Jaz doma, ker še posebej zdaj sem imela zelo priden vikend, saj kar se kuhanja tiče. Ja. Sicer pa mi je mama tudi, ko je bil še sin majhen, zelo velikrat preskočila na pomoč, kot da je bil on vedno preskrbljen. Pa tudi sicer, seveda, mama je mama, ne, in mamina kuhna je ponovat najboljša. Ne? In tam sem se tudi vse naučila. Jaz bom zdaj dal besedo o Damjanu, ker tam mi maha kaj nekaj pomembnega. Ja, jaz sem ti malo pomagal, ne zaradi drugega. Ja. Samo malo, da se pač preusmerimo na postopke, kaj bomo mi sploh danes pripravljali, na kakšen način bomo pripravljali. Rad bi vas vprašal, kaj ste najprej zdaj naredili? Zdaj smo narezali... In ne pet, prosim. Narezali smo šunko. Narezali smo šunko, narezali smo kulen. Zraven smo se seklano čebulo dodali in zdaj pražimo. Se vse skupaj praži, tako. Pa piščanec. Zdaj smo piščanca iz juhce, kjer smo naredili piščančji fond. Ohladili, se seklali, gre notri. Verjetno še paprika, česen. Začinili boste se skupaj naredili to omako, za riž, ki je že pripravljen. Ne? Tako. Skupaj tako. Zalili malo z juhco, skupaj pomešali. Tako. To je to. Okay. In potem verjetno se stavili tudi te krožnike na koncu. Seveda. Ja, kozice. Damjan, kaj pa ti? Jaz v bistvu isto sem si pripravil vse stvari, vse narezal, vse nasekljal, razen klobase, ki bom potem na koncu dodal notri. Najprej sem prepražil čebulo in zdaj bom dodal ravno tako kot oni vse stvari počasi notri, da se mi predušijo papriko, zeleno, pelati, kurkumo, čili, petršilj, sol, poper, zalil vse skupaj po dušu in na koncu narezal tudi ta končni krožnik, tako da počasi se... V bistvu približujemo temu, da naša žirija bo poskusila te krožnike, ne? Diši že zelo omamno, ja. Alenka, prej sva govorila o vaših kuhinskih navadah, recimo, ne? Ampak vi ste zelo spremenili način prehranjevanja pred že kar nekaj leti, no? No ja, jaz sem to predvsem v kuhni doma sem delala isto kot prej, ampak sama sem se pa prč zadržala pri recimo v začetka pri ugljikovih hidratih, tako da sem recimo jedla isto, samo sem recimo brez krompirja, brez testenin na začetku, ampak se mi zdi, da če imaš eno zmernost, pa vsem lahko res čisto vse ješ. A pa to deluje? Ne želi biti obremenjena. To je bilo tisto kombiniranje hrane. No. Pri meni se je takrat obneslo. Sam jaz sem tudi takrat začela samo vodo piti, ker sem prej neizmerne količine kakšnih res sladkih pijač pila. Tako da. Ampak vedno sem pa poudarjala tudi takrat, ko sem sama zelo, zelo pazila, da je pravzaprav zmernost edini cilj, pa seveda gibanje, ne? Da nekako, da se človek v svoji koži dobro počuti. Ampak se pa tudi svojega sina Luko upisali v nekakšno šolo zdravo hrano, ali kako se ja, reče? Ne, mislim, on je hodil na tisto šolo, ki je bila najbližje. Aha. In tista je res imela naziv zdrave šole, tako da smo imeli srečo. No? Vidve, imata sicer obe sina Luko, ja. Ne? Vsaka svojega, seveda. Ja. A vi zelo, Luška, skrbite za to, kaj poje? Koliko je zdaj star? Eno leto? Ne? Eno leto pa en teden pa še mečken. Aha, vse najboljše, ja. Luka, ja. Zdaj se dan. pri našem škorcu je pa tako. Zdaj le zaenkrat je še zelo naješč.
na začetku, ker se ni hotel navaditi na drugo hrano in še vedno včasih tako si na misli, da danes pa v bistvu ne bo. Tudi če prejšnji dan recimo bo pojedel cel jogurt, danes ga pa v bistvu ne bo. In ne bo in cel dan ne bo in se lahko tudi mami na trpalnice vrže šestkrat, pa ne bo. Drugi dan pa spet vse v redu. Ja, drugi dan pa spet vse v redu. Tako da ima pa tudi mečke na alergije, na jajca, pa na mlečne beljakovine, tako da recimo rojstnodnevna torta je bila, ne vem, soja, s sojnim mlekom puding narejen recimo, pa potem biskvit iz jabolka na mesto jajc in je odličen ingredient. A res, saj tu smo torta. Torta, odlična, zelo dobra z jagodami noter, tako da je bilo v redu. No. Pač, dokler ne bo začel res orang jest tako hrane, da bom rekla, da bo pa vsak dan sigurno nekaj pojedel, tako tako nijam ok, ampak poje pa vse tudi, kar se midva narediva, tako da mu dava za probat, tako da se na okuse navaja. Gašper, imate pa dveh čirki, a ne? Ja. Doma. Kako ste pa vi kaj s prehranjevanjem in s čirkama? Vi kaj kuhate sploh? Bo jaz kar kuham, moram reči. Ja. Poleti predvsem to je žar. Ne? Ja. Drugače sem se navadil z Damjanom kuhati in kar, mi kar gre, moram reči. No. Sicer žena boljše, moram reči, če ne bo več kuhala. Ne? Ja. Drugače pa punčke pa je vse, tako da ne, nekega problema. A hčerki, greste kdaj tu zraven na jadrnico? Mislim, tako rekreativno ne zdaj. Na jadrnico, na jadrnico ne, na jadrnico jih ne silim, ker pač ne se same one to odločijo. Pač te starejša, ki ima 4 leta, že kakšenkrat skoči tu iz mano na barkico, da se odjadramo, ampak več ali manj hodijo z mano po svetu in uživajo na drugi strani, jaz na morju, one pa na kopnem, kamorkoli gremo. Zdaj čakajo v London? Čakajo v London, prej pa gremo v Avstralijo, mesec in pol, tam bomo zdaj videli, kako se bo te punčke obnesle dol, ampak mislim, da ne bo takega problema. Dobro, bomo se vrnili k olimpijskim igram malo pozneje. Damjan, vse pod nadzorom. Vse pod nadzorom, jaz kot je v mojem običaju, moram nekaj ukrasti od mojih tekmic. Ja. Jaz grem z mojo kozico krhnjem in jih prosim, malo tekstih lepih začimb, lahko? Lahko. Ja. Evo, izvoli. Ki če ne, je preveč lahko. Lahko jaz kako napredujete. Evo, ja, in samo malo teh lepih začimb. Ja. Namenoma smo vzeli tri vrste paprike, mislim, tri barvno paprike. Ja, ja, ja. Šma. Rumeno, zeleno in rdečo, tako da bo malo bili tudi na izgled. O, je dobro zgleda za enkrat. Dobro vam gre mešanje. Zdaj moramo še malo, kako se reče, začin, da bo malo pikantno. Ja. S čim? Kajenski popr. Kajenski popr. Ne pretirava. Ne pretirava. Količina je. Ja, količina je. Damjan, ti imaš pa že kaj to? Krožniki že skoraj že delno pripravljeni. Ma moramo reči, da vseeno ta jed je pikantna. Ne? Ja. Ta jed je pikantna. Mogoče vi, ki ste bili tam gor, lahko malo bolj iz prve roke poveste, kako je bolj sestavljena originalno. Jaz sem jo posloveno normalno. A vi ste, ko ste bili v Ameriki, poskusali kakšno džambalajo, tisto pravo, njihovo? V bistvu ne, smo bili preveč severno. Ne? Mislim, da smo šli najbolj južno do Tennessee, do Nashvilla, ja. Ampak smo vseeno jedli pikantno hrano. Ja. V bistvu zlasti mehiške specialitete. Ampak po pravici, predan našem dajo se doma kaj vadili ali čisto nič? Ne. Nič. Dobro, bomo videli, če se to sam premuski treba. Dobro. Jaz sem znova pri naših gostih, pri Gašperju, ki se prihodnje leto odpravlja na olimpijske igre v London 2012. Zdaj je tako, Gašper, ne? Leta 2004 v Atenah 20. mesto, 2008 Peking 7. in vemo, kaj pričakujemo v Londonu. Neč pritiskam. Ja, to je problem s to javnostjo, s temi novinari, ne? Ker že eno leto prej začnejo svojo igro. Tako, jaz sem po Pekingu sem se ustavil, nisem jadral nič in zadnjo leto me je pač zasrbelo in sem skočil nazaj na barko. Bil sem šesti na svetovnem, ampak to še daleč ni, da bi lahko zdaj sanjal o olimpijske medalji in počasi jo gradim, grem na olimpijado kot, bi rekel, kot na prvo olimpijado. Tako da nič ne pričakujem in tudi vi nič ne pričakovate. No, bomo pa držali postija, ne? To pa je še lahko. Zdaj morava omeniti jutrišnjo, oziroma najprej mi povejte, fin, a ne, je razred, v katerem tekmujete. Poznamo laser in še cel kup drugih stvari. V čem je razlika, v čem je posebnost fina? Posebnost fina je, da pač to je neka končna faza jadranja in oseda. In moraš biti težek in pač že spreten se
podati po morju, moram reči. Tako da bi rekel, da je fin ena barka, kjer se konča in pa začne jadrenje. Ne? Eno seda govorim samo. In jaz sem to zaskočil že na njo, ko sem imel 19 let, ker sem bil pač obilen. Ne? Sem dosti jedel, tako da z moje težo nisem mogel drugam. Ja, bomo danes malo pripomogli k temu, ne? Kuku dajo vabijo. Nas niso zakuhati in to je ne brez razloga. Hecam se, no. A sta, vidve, zdaj se mislim, jesen začela, zdaj govorimo o jadranju, a vaju jadranje, morje, kaj posebej? Joj. Jaz sem tudi rajš, tako kot Gašparjevih hčeri na trdnih tleh. No. Tako da sem pa v mladih letih, ko sem bila punca, moj oče tudi jadral. Ne vem, da smo na Vrbskem jezeru, pa ne vem, kje smo še tako bili, na Bodenskem, meni se zdi, da sva večkrat šla s tistimi majčkinimi. In vem, da sem mogla skakati z enega konca na drugega in pa sem mogla paziti, da meni v glavo udaril jader. Pa tako takrat sem... Se mene je večkrat pa se ampak si ker v redu. Ampak v resnici sem pa zdaj... z leti vedno bolj raje na trdnih tleh. Jaz sem pa tako, jaz sem pa recimo sploh, ko sem bila še mlajša, no, se mi zdi, sem bila absolutno in popolnoma zaljubljena v morje. Ni bilo poletja zame, če nismo šli na morje pač in to mi je vedno pomenilo nek mir pa neko priložnost za razmišljanje pa tako. No, pa morje, ampak zdaj zadnja leta, ko je tako zelo vroče, me pa bistveno bolj vlečejo hribi. Čeprav, kar se jadrne tiče, to bi zelo rada enkrat poskusila, sem še vedno pa malo koleban, ker sem namreč zelo nerodni človek. Tako ruknem se petkrat na dan v kakšen podboj, pa to, ker ne pazim in tako, ker meni je polno nekih oskim, imam pa to, ne vem. Tako da na jadrnici mogoč ni najbolj varno zame ali pa za jadrnico, pač zdaj kukar obrneš. Ja, ja. Ampak drugače sem pa dosti spretna, no, bi se me dal po mojem usmerjati pa tako, ampak bi pa rabila neke vaje. Bi pa šla tako. Za en dan tako, se pravi, ven, malo pogledati, aha, pa nazaj, spala bi, ja. Spala bi Nuška, na kopnem. Meri bova šle, če greva kam, če greva na more, greva na križarko. Ja. No, tako. Ker se ne čuti toliko. Ampak Gašper, a je vedno pravil, ne, da na jahtu gre tist, ki hoče biti komod, pa nič ne delati, na jadrnici je pa treba delati, a je to res nujno, ampak zdaj govorim o tistih klasičnih pač jadrnicah, za nas, ki smo turisti. Ma ker malo bliže mikrofon, ja? Jaz mislim, da ne, ker če greste vi na dalmatinsko jadrenje, s tem upravim, uživate lih tako, če znate ali pa ne znate in če ste nerodni ali pa niste nerodni. Mislim, da so barke tako velike dan danes, da ni ne vem kakšnega problema. Ni se treba niti sklanjati, mislim, ne, na teh kopanjih in tako naprej. Ja. To je mene najbolj skrbel, ker me zihar v njambor sklato po moje. Tako da to, jaz mislim, da uživanje je tiho, vse okolje je tiho, jadro je in ko je vroče, te veter spiha. Tako da, mislim, da ni tak problem. To so mi je na par kolegov manj, tako jadrajo, to so mi vsi omenili, pač, da je najlepši pri samo temu je ta tišina, ne? Tako. Ker ni, pač, ni motorja, ni tega zvoka, ki bi neki, ne, dejansko res občutiš in samo začutiš morje. Lahko mirno zapoješ. Ja. Čeprav vidve sta malo tudi športnici. Mislim, malenka, jaz sem prebral, da ste bili vi zelo dobra odbojkarca. Ja, no, odbojko sem zelo rada igrala. Zelo, zelo dobra sem bila tudi med dvema ognjema, še v osnovni šol. Tistega sem se pa malo bolj bala, ker sem se bala, da mi bo kdo, ki je bil kakšen zelo močen, ne, da mi bo tisto žoga v glavo. Ampak v čem ste bili dobri v cilju ali v izmikanju? Ja, izmikala sem se predvsem. Strah je super motivator. Pa tekla sem zelo dober. No ja, kar nisem bila glih tisto, no, ta najbolj štorasta. Tudi tekla sem še kar hiter, tako, no. Ampak to je zdaj minil. Nuška, kaj pa vi fitness tudi berem? Ja. Se zelo aktivni. Zdaj le moram priznati, da sem se hotla že kakšen mesec nazaj ponovno spet lotiti, pa smo potem tam malo ga uvajali v varstvo, pa potem je bila slovenska popevka, pa potem so bila bolna, skratka zdaj je oktober. Avgusta sem si pa vzela načrtno pauzo, ampak zdaj res komi čakam, da spet začnem, zaradi tega, ker to je pač ena taka rutina, ki sem se jo jaz izjemno navadila in mi zelo odgovarja ta fitness 3-4krat na teden, zaradi tega, ker je pomemben za mojo fizično kondicijo tudi pevsko. In mi to zelo odgovarja, skratka to je en sistem, ki sem jaz ugotovila pač, da mi je to absolutno najboljše zame. Sem pa drugače v mladih letih tudi atletiko trenirala, pa tako mi je tudi šlo, sem na to dosti hitra, sam pač dekleta polka začnemo malo odraščati, pa malo pubertete, pride zraven, potem teče še kaj druzga zram tebe, ne sam ti in je to malo preveč informacije. Tako da. Dobro. A je bil kdo od vas treh že na prvem letošnjem snegu?
Ne. Ne. Jaz ga nisem ujela. Ne. Včeraj nekaj vmes. Ja, ja, nekaj kapljale, da sem jaz kar mal, kako prosim. Tako da ne, letos še ne. Ne, hotel sem pač napelja zdaj besedo na to, da je Alenka promovira varno vožnjo ali kako jaz že sem, zdaj. Jaz sem zelo ponosna ambasadorka varnosti. Ja. Ja. Res, nisem edina, ja. Ampak sem ena izmed štirih, mislim, da zaenkrat. Tako da, ja, so mi dali dosti odgovorno nalogo in se mi zdi, da sem se celo sama kot voznica poboljšala v tem času, ker se mi zdi, da moram stati za tem, kar sem in da si ne smem privoščiti, da me dobijo nekakšni prekrški. Ja. In bi se sama zelo slabo počutila, tako da upam, rada bi ta naziv upravičila, tako kot je treba. A to, da ste recimo Nuška Drašček, ki jo vsi poznajo, nič ne pomaga pri policistih, ha? Ne. Niti ne. Ne. Ne, mislim pa se je prav, da ne. Časi ti še rajš zapiše. No ja, kašenkrat. Ja, no, kašenkrat, tako da mu neka, da škodi je to glih ne. Ne. Včasih ja. So tako, ja, niste vi una pevka, ja, 200 evrov. A ja, vi imate pa jadnar, ne? Ja, ne, ampak tako no. Ne, no, mislim, se pravim. Policije nareš policijski orkester. Ja, Nuška, tako. Super, mislim, da smo vsi tam nekje. Gašper, vi ste omenili, da odhajate v Avstralijo. Zima potem, a je ne bo letos? Bo. Januarja, februarja bo še vedno zima. Tako da januarja po Avstraliji, po svetovnem prvenstvu si vzamem fraj januarja in to pomeni sneg. Ja. Dobro. Zdaj se kar pripravite. Upam, da ste zelo lačni, kajti vsak čas bo čas, da poskusi naša komisija jedi džambalajo, ki so jih pripravili Perpetum, Džezire in Damjan. Jaz zdaj grem v kuhinjo. Damjan, vse pripravljeno? Vse pripravljeno. Ne sme biti preveč vroče, da se ne bojo spekli jezikov, zato da se malo ohladi. Veš? Ja. Ki še tako je pekoče. Jaz moje krožnike imam končane. Dobro. Jaz sem naredil tako dvostopensko džambalajo od spodaj tariš, ki sem ga skuhal na pol juhe, pol vode. In na gor sem dal to omako, ki so notri jurčki, paprike, ne jurčki, pardon, šampinjoni, paprike, česen, čebule in tako naprej. Začinu. Malo sem potegnil eno tako črto. To sem otvoraš, kaj je to? Indijanska črta, taka ja. Kakao in kakao paprika. In paprika, dobro. Vse skupaj malo potreso s petršiljem in parmezanom in olivnim oljem. Malo se preselimo tudi tam, da vidimo, kaj, gremo, smo na, gremo. Kaj so Perpetum. Naši pevci naredili. Ja, nekaj so naredili, ne? Da naše aranžiranje seveda ni še zdaleč ne tako kot Damjanovo. Ma, deši pa ful dobro. Ja, dobro. Deši pa res dobro. Trudili smo se, ampak... A ne da se. Nismo imeli modelčkov. Se vse zmeša, ja, je rekla. Nismo imeli modelčkov in tudi Damjan seveda se to ukvarja s tem dnevno, na dnevni bazi. Mi pa bolj pojemo na dnevni bazi, ne? Ampak gre pa za umetniški vtis, tako da mi se prepustimo na ključju in... Tako, evo, tako. Včeraj sem prebral na Facebooku en komentar, ne, na vaše petje. Nekdo je zapisal, da vi pojete brez inštrumentov, ampak kuhat pa ne znate brez loncev. To je dokaz, da to ne gre, ne? Zdaj, preden poskusimo, Damjan, na hitro postopek za gledalce tistih, ki bojo to doma pripravljali. Kako smo začeli in s čim končali? No, jaz sem najprej posebej skuhal ta divji riž, ki se kuha 45 minut in na to sem v bistvu pripravil omako, katero sem na čebuli prepražil vse sestavine, ki bojo nekje verjetno spodaj navedene ali pa če ne na internetu, šampinjoni, paprike in tako naprej, začinil. Na koncu sem dodal še klobase, ki sem jih posebej prepražil in zaranžiral. Dobro. Na hitro postopek za kuharsko knjigo. Skuhali smo riž, ja. Naredili piščančjo juhco, v bistvu fond, ki smo potem ga uporabili kasneje za omakco. Ja. Ohladili piščanca, naseklali prekajeno šunko, kulen. Vso zelenjavo narezali, piščanca ohlajenega narezali na kockice, vse skupaj prepražili na olivnem olju. Začinali z origanom, svežim timijanom, kajemskim poprom, malo čili, ja, vročimi papričicami. In dodali skrivno sestavino. In dodali skrivno sestavino, ki so kozice. Odlično, vsaj sliši se tako. Ja. Gledalke in gledalce, zdaj imate še nekaj trenutkov, da pokličete na našo humanitarno linijo. 0909933093 je telefonska številka za pomoč. 8-letni Maji, ki potrebuje izjemno draga zdravila, samo z vašo pomočjo si jih bo lahko privoščila. Zdaj le so na vrsti oglasi, na to pa se preselimo v jedilnico. Vedno sveže in vedno tako okusno. Pekovsko pecivo iz naše pekarne. Rženo pecivo, zdaj v akciji, kar 30% ceneje. Pekarna Špar, dobra kot kruh.
Pri nas vas čaka najbolj brezskrbna izpolnitev želja. Z leasingom ali kreditom. Z odlogom plačila in zavarovanjem za primer brezposelnosti. V Hipu ste brez skrbi. Hipo Alpe Adria. Vaši, z vami, za vas. Družabna igra Dinozauri. Vsakič nova avantura. Igraj in osvoji cool web kamero. Kraljestvo živali Kraš. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Temeljito ožemanje, brez pripogibanja in uporabe rok. Novi Ultramax, čistilec in vedro. Loto. V skladu za sedmico je že 1 670 000. Za lotka 6 pa 680 000 evrov. Igrajte loto tudi prek spleta. eloterija.si. Ste nezadovoljni? Pridružite se najbolj zadovoljnim zavarovancem pri reševanju škod. Generali Zavarovalnica. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Kia Ceed. Vsestranski karavani, športni kupe Pro Ceed. Izjemno varčni motori, popolna varnost in edinstvena 7-letna garancija. V posebni ponudbi že od 124 evrov. Kia. Največ avta za vaš denar. Super akcija v Tušu. Šunka v ovitku, le 4,24 €, kar 50% ceneje. In kuhan pršut, le 6,59 € za kilogram, kar 45% ceneje. Tuš, vedno boljši. Lepotec, katerega vidim, ima novo vizijo. Pripravite se na čarovnijo. No, pa povejte. Jaz beno juho iz pohorskih gob. Postrv iz Save Bohinke in zeleno salato z Logatca. Jaz si pa kislo repo s krompirjem z Prekmurja, prosim. Jaz bom pa isto kot mami, sam z gorenjskim krompirjem, prosim. Najbolj zdravo in naravno iz Slovenije. Mleko in mlečni izdelki blagovne znamke Bio. Samo v Mercatorju. Opel Corsa je privlačna in polna idej. S dinamičnim dizajnom in inovativno tehnologijo predstavlja popolno zabavo v vožnji. Vaša je lahko že za 8,970 €. Kakovost naših vozil zdaj dokazujemo tudi s 4-letno garancijo. Opel. Wir leben Autos. Živjo! Dobro večer! Oblikujte z nami kredibilno slovensko video lestvico. Yes. Dajmo se pogovarjati. Glasujte za svoje favorite in izberite najboljši spot sezone. Pop, rap, R&B. Rock'n'roll. Videozid. Od torka do petka na drugem. Znova smo nazaj in zdaj je čas, da naša komisija poskusi jedi, ki so jih pripravili Perpetuum, Jezile in Damjan. Danes smo pripravljali džambalajo. Dober tek. Ja, kar hvala, izvolite. Lepa, in medtem, ko poskušate, bom jaz povedal seveda našim gledalcem, da je Tamara Vodopivec tista, ki je pravilno odgovorila med drugimi na nagradno vprašanje na Facebooku in gre na koncert Jana Plesenjaka z gosti Cankarjev dom v Ljubljani 24. Oktobra. Mimo grede moram povedati, da ste lepo vabljeni tudi k nakupu teh vstopnic, kajti, kot smo povedali uvodoma, gre izkupiček od prodanih kart seveda za otroke, ki potrebujejo pomoč. To je dobrodelni koncert fundacije doktorja Danila Tirka. A se kaj tresete? Zdaj, medtem, ko poskuša naša komisija eno vprašanje, nisem uvodoma povedal, da vas čaka še kup koncertov v oktobru v Zagrebu 10. Ne? In potem v Švici. Konec oktobra smo v Švici, 4 ja. Koncerti, prvič v Švici. Ja. Imamo kar tremo, moram reči. Mislim tremo, ja. Vznemirjeni smo. Od novembra do februarja bomo naredili pa serijo koncertov po celi Sloveniji. Uh-huh. Cirka 12-15 koncertov bo, tako da pridemo skoraj na dom. Uh-huh. Ampak kaj recimo v tujih državah uh-huh. najbolj užge? Ha? Jaz mislim, da ti pač energija. Naši hiti, energija, tako. Ni važno, je to Golica, je to Afrika, ne, je kaj tretjega. Ne? Fenomenalno je bilo, ko smo tako, tudi ne slovensko publiko, ravno na Golico ja. Spravili ja. Na noge. Ne? Pravzaprav da pripravili do plisa. Ja, v bistvu ja. Res. Odlično. Ne vem, če smo danes omenili, da je Perpetuum Jezile največkrat predvajana vokalna skupina
na svetu. Ne? Komplimenti tudi za ta uspeh. A ste že vsi poskusili? Ja, dobro, pa bomo kar pri Alenki začeli. Je pa zelo težko odločitev. Jaz sem prej rekla, da upam, da če ne bojo Perpetu mi zmaga, da me pol ne počakajo vsi zune pri televizijo, pa da še vse eno pustijo možnost kakšnega sodelovanja. Damjan, le stoji tam z eno ogromno, s tremi ogromno mikrofoni. Mislim, oba dvoje je zelo dober. Ne? Ja. In tudi tole, glede na to, da nisem preveč morska, ne? Mi je tudi tole zelo všeč. Sem tudi kozico probala. Ne vem, a to se moram zdaj kar takoj odločiti, kaj je boljša. Ja, lahko gremo po mnenje še tja, pa pridemo spet nazaj. Res je bolj tvoje dobar. Ja. In glih prav pikanten in jaz bi to zdaj pojedla. Bom se malo držala. Ja, dej, da malo pogruntamo skupaj. Kaj. Ja, zdaj boste kaj zračunali. Joj. No, Gašper, povejte vi, kaj ste edini moški v komisiji. Jaz mislim, da... Da v neko poje, naj poje v neki kuhar. Mislim, da smo razumeli, da je to točka za našega Damjana. Lahko utemeljim, zakaj. Ja, prosim, prosim. Meni so všeč stvari, ki so zmešane skupaj. Ne? Ja. Tako da, tle, to je super, res je super. Ne? Ampak riž je spodaj na belo ne? In potem je to vrženo gor. In ni nič zmešano vnotri, ne? Medtem kot Damjan je to vse pomešal in je, če vzameš spodaj riž, ima isti okus, kot ga vzameš zgore, ne? Tako da... Ali sam povem, ne, da smo se mi ravno tik prej smo to servirali, ker v originalnem receptu piše, da se to vse pomeša. Ja. Ampak potem smo imeli poškirali tja k Damjanu in smo videli, da on to neke te, te krokce dela s tem rižem in smo rekli, da mu še ni od spodi, ko se bliš, in evo, evo. Alo, jaz se bom kar odločila. Zato, da bo Nuška pa... Ne boš kriva, ker te rešujem. Torej, oba dvoje je zelo dober. Tole, kar se serviranja tiče, tudi ko jaz doma serviram tudi, tako da ne se sekirati. Mislim, čist nač boljša. Res je tle izgleda zelo dober. Jaz bom pa tudi mogoče za Damjana, ne za to, ker ima kohovence zelo velike, ampak zato, ker imam rada slovensko glasbo ne, in ker sem tudi izdala dve plošče s priredbami, ja. Tle pa imam, da slovenska klobasa in ne vem, kaj še slovenski šampinjončki ali kaj. Pa dober, pa upam, da bomo šli vsem pol na plačo. Druga kastrolca za Damjana, moramo pohiteti. Nuška, še zadnja točka. Ja, jaz bom pač takole rekla, no, jaz osebno sem bolj pristaš polno zaradi tih stvari, tako da sem že malo tudi pozabila, kakšno kus ima sploh bele in riš in tako vse. Ja. Poskusila sem oboje mi je dobro, ampak se moram tudi jaz odločiti za Damjana, ker mi je za odtenek... Osupnili so vsi v studiju. Manuška, res, jaz si pa naša članica. Ne, viš kaj, sem niste to je tudi ena velika kuhna. To je ena velika kuhna. To je ena velika kuhna. Ampak res je. A lahko, prostite, ne, ker moram končati oddajo še četrta točka, ki prihaja strani gledalcev. Žal je na Damjanovi strani, tako da je to zmaga 4-0. Zdaj, hvala za Damjana. Bravo, Damjan. Darja Vrbovšek pa je tista, ki prejme našo nagrado za svoj glas 100 evrov CD Perpetuum Jazzile in DVD z Damjanom. Jaz moram za konec samo še se zahvaliti naši komisiji za obisk v studiju. Vse dobro. In pa seveda... Hvala Perpetuum Jazzile za tebe, tole. Ja, jaz imam en predlog za konec za naše oddaje. Imamo še natanko, mislim, da 30 sekund, pa če bi džambalajo za konec še enkrat. Tri. Lahko, ampak zdaj moramo začeti, če hočemo do konca končati. Tri, štiri, zdaj. Jambalaya, crawfish pie, and a filet gumbo. Cause tonight I'm gonna see my share of meal. Jambalaya. Keep that feeling for John and Miguel. Jambalaya. Son of a gun, we'll have big fun on the bio. Jambalaya. Bravo. Hvala in naslednje prihodnjo soboto.